Ej, folk, ne vem, če se spomnite, ampak nekaj časa nazaj so bile neke volitve. In jaz sem pred njimi naredil video, kjer sem ljudi povabil, naj se jih ne udeležijo. In s tem šel proti mnenju vseh največjih političnih umov našega časa. Vši na volitve. Kar je seveda pomenilo, da sem s tem videom razpizdil kar precej ljudi, kar se lepo vidi po rekordnih dislikeih na njemu. In če mene vprašate, je to naravnost odlično. Veš, da si zadel dobro temo, ko se ne kar vsi avtomatsko strinjajo s tabo, ampak je ful ljudi jeznih in ne znajo čisto razložiti zakaj. Kot prvo, vsem ljudem, ki ste sklepali, da je moj video bil joke, ne, ni. Dejansko mislim, da je hoditi na volitve nekaj najbolj brezveznega in neučinkovitega v vesolju. Letos sem prvič v življenju šel na parlamentarne volitve in to je bila moja dejanska glasovnica. Obkrožil sem kar vse po vrsti za zajebancijo in tako dal neveljaven glas. Zakaj? Zato, ker mi je ta štos pomenil bistveno več kot dejansko dat glas neki stranki, kar mi kot rečeno pomeni natanko nič. Natanko! No, ampak preden gremo na vaše komentarje, je tu sponsor tega videa Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. Zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso ravno super varna, zato, ker je ameriški Netflix preprosto ful boljši od našega in zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torrente vi pobirate in zakaj. Brez skrbi mi je Rukočan, noben ne bo nikoli izvedel za našo skrivno ljubezen. Vsa ta dodatna zaščita pa vam je trenutno na voljo s 83% popustom in dodatnimi 3 meseci brezplačno, če uporabite moj link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da ga lahko komot imate tako na računalniku kot na telefonu in z njim založite tako sebe kot celotno svojo družino. Obvezno ga preizkusite, ker če vam karkoli ne odgovarja, vam 30 dni po nakupu vrnejo celotno kupnino, tako da res nimate kaj izgubiti. Ok, zdaj pa si poglejmo, kako so ljudje na moje mnenje reagirali. 1,4 tisoč lajkov, 680 dislajkov, če koga zanima. Zdaj smo že zdavnaj čez 1000. Me veseli, lahko bi bilo še več dislajkov. Grozen postajaš, Marko. Škoda, tvoji videi so me res velikokrat zelo nasmijali. Cel dan so mi polepšali. To mi je zanimivo, da je moj video o folku bil tako sporen, da me zaradi njega zasovraži nekdo, ki je prej očitno bil kar fan. Vse drugače ni nič narobe, če se ne strinjamo vsem, ampak res mi je zabavno, da točno ta tema povzroča toliko zgražanja pri ljudeh. A je naša basket reprezentanca že zdaj polna ljudi, ki niso nikoli igrali basketa in zadeli na koš. Ker baza volivcev, ki hodijo volit, je po večini polna neinformiranih ljudi, ki z vsakimi 4 leti ne izbirajo, kaj bodo šli volit, ampak koga bojo šli volit, oziroma proti komu, ne glede na program strank. Ja, zato ker na volišče spuščamo kar kogarkoli, v basket reprezentanco pa niti ne. Ta komentar na začetku malo deluje, kot da bo na moji strani, ampak pol se kar hitro obrne. Če vsi, ki se jim ne da ustati 1 uro prej, zakaj točno ne vem, volišča so odprta cel dan, ostanejo doma, ne boš dobil rezultata najbolj informiranih, prej najbolj fanatičnih. Pač, reči kar hočeš, ampak sigurno bojo tej fanatiki tudi boljše informirani. Kdo ve več o Jezusu? Nekdo, ki gre k maši enkrat na leto, ali pa enkrat na 4 leta, ali nek fanatik? Po moje kar fanatik. To ne pomeni, da mu bom zdaj zaupal, da se odloča karkoli namesto mene, mislim, to bi bilo noro, tako kot volitve, ampak o Jezusu bo pa načitan. In potem boš res imel pravico se pritoževati čez rezultat volitev, ko bo neka leva ali desna stranka, ki je presenetljivo dobila ful podpore na volitvah in prvič v zgodovini sestavila večinsko vlado, uvedla zakon, da se oglobi žaljenje politikov na javnih portalih, na primer v posnetkih na YouTubeu. Zakaj rabiš večinsko vlado za to? Sej, to se lahko kdorkoli spomne. In kateri stranki točno bi ti zaupal, da se tega nikoli ne bo šla, ker jaz osebno nekako nobeni. Pa ful smešno mi je, da je folk lajkal ta njegov komentar, ker v abstraktnem se strinjajo, da moramo glasovati za prave, da se ne zgodi cenzura na internetu. Ampak koliko gremo staviti, da če bi zdrave napisal še, kdo je po njegovo prava odločitev, bi se pa totalno skregali? Zato, da nas vlada ne cenzurira, moramo iti na volitve. Ja! In voliti SDS. Kaj ne, oni so najslabši, smrt janšizmu. Ma pušte ga, komunajzeri murgelski. Pol naenkrat tudi oni več ne bi hoteli, da gre ta druga stran voliti.
Ker folk ima to neko čudno predpostavko, da itak vsi normalni ljudje razmišljajo isto kot oni. In edini razlog, da njihova stran ne zmaga na volitvah, je, da ne gre še več folka na volitve in zdrine stran tiste pristranske. In pol pridejo volitve in naenkrat so... Koliko procentov je dobil tisti kreten? Pa seveda tu not ustavite poljubnega kretena po lastni izbiri. Okej, še en komentar. Verjetnost, da bo ravno tvoj glas vplival na izid volitev, je res majhna. Ne. Res majhna je šansa, da ti bo neka random punca odgovorila, če pošleš svojo sliko zgore brez. Verjetnost tega, da tvoj glas karkoli spremeni na volitvah, je bliže temu, da ti njej pošleš svojo sliko brez majice in ona ti jo pošlje nazaj. Pač, jaz ne bi lih računal na to. Verjetnost, da bo nek video, ki ga pogleda več tisoč ljudi, vplival na izid, pa je že večja. Menim, da je vpliv pozivanje ljudi naj ne gre dovolit negativen, ker manj ljudi voli, večja verjetnost je, da izvoljen kandidat ne bo kandidat večine volilnega telesa. Okej, ampak kaj točno to spremeni? Razumem, da bi se mogel sekirat, če nek politik uvaja zakone, ki se mi zdijo slabši od ostalih, ampak to, koliko ljudi ga podpira, pa mi je res zadnja skrb v lajfu. Glede na to, da nagovarjaš predvsem mlajše volivce, obstaja majhna možnost, da ni izvoljena stranka, ki dela za mlade, če mladi upoštevajo tvoj poziv. Torej lahko škodiš svojim sledilcem. Katera pa je ta stranka, ki naj bi bila boljša za mlade, ker jaz osebno je ne vidim? Gremo biti iskreni. Edina sprememba, ki jo bo dejansko kdorkoli občutil, če ne gre na volitve, zato ker sem ga prepričal v mojem videu, je to, da bo preprosto imel eno uro več prostega časa. Kar je po moje prej korist kot kaj drugega. Verjemi, če bom kdaj hotel škoditi, se bom že spomnil kaj malo bolj donosnega zame osebno. Kot recimo, ej, te zanima dodaten zaslužek na internetu? Privilegij, cringe. Sej najbrž so res volitve brez veze kakšni privilegirani osebi, ki v življenju ni doživela ekonomske skrbi, diskriminacije ali pa opazila zaskrbljujoč trend nadziranja informacij v Sloveniji. Tle ne štekam čisto, iz kje ta fant vleče, da sem ful poln denarja naenkrat, ampak sej tudi, če bi bil bogat, sej tudi bogati ljudi še vedno skrbi, kaj misli država početi z njihovim denarjem. Ponovadi se bogati mešajo v politiko celo bolj kot revni, po temu, kar jaz vem. Kako lahko ta oseba razume željo po izrazitvi mnenja v volitvah, željo po napredku, po spremembah na bolje, če ima očitno easy preskrbljen life, saj nikoli ni opazila slabih strani družbe ali pa razlike, tudi če so majhne, vsaj so, med naprimer SD in SDS. Sorry kolega, ampak valjda opazim razliko med SD in SDS. NS! Pač, glej, če ti misliš, da so dovolj različni, da bi se splačalo veselit, če zmaga en namesto drugega, pol ti kar, ampak meni osebno se ne zdijo. In če to združiš s tem, da tvoj glas nič dejansko ne spremeni, pol res ne razumem, kaj te toliko zmotilo v mojem videu. Razen to, da očitno misliš, da živim v luksuzu, kar, glej, če moram biti iskren, samo občasno. A ja, pa drugače imaš folk z easy preskrbljenim lifeom, ki se neki politično angažira. Bi jih res rad imel več? Ja, Marko, lahko je srat s polno ritjo in če je človek tako pameten kot si ti. Alo, ljudje, nisem tako poln denarja, kot en izgleda sklepate. Okej, pameten in lep se strinjam, ampak eni res precenjujete mojo finančno situacijo. Meni donacije na streamih res pomagajo plačevati račune. In ko smo že pri tem, kupte kašen uvičer, folk. 15% popusta s kodo Marko Z. In ste že poskusili G-Fuel? Moj najljubši un z jabolkom drugače. Koda Marko Z za 10% popusta. In ker si ti tako pameten, si se rodil v urejeni in relativno bogati družbi na naši obali. Ker brez tvoje pameti bi se lahko rodil tudi v Rusiji ali v Ukrajini, pa bi se daj ležal v kakšnem blatu in enako pametoval. Jaz še vedno malo čakam, da bo ta človek imel kakšen point drugače. In kaj pomeni urejena družba, pokaže tudi stanje demokracije. In del te demokracije so tudi volitve. Leta 1940 je bil standard v sedanji Sloveniji približno enak tistemu v sosednji Italiji ali Avstriji. Leta 1991 smo za sosedoma zaostajali vsaj 20 let po nivoju standarda. Ja, ampak to ni toliko zaradi tega, ker nismo imeli demokracije, ampak ker smo imeli socializem. To dvoje se po resnici ne izključuje med sabo. V Venezueli imajo demokracijo in socializem. V Lihtenštajnu nimajo ne demokracije, ne socializma. Kje bi rajši živel?
Ali pa poglej Čile kot primer, kjer je Pinochet kot diktator odstavil demokratično izvoljenega socialista Allendeja. In še dan danes povsod velja kot heroj. Ti pa še kar pametuj naprej in želim ti vse dobro. Ja, bom probal, ker bi bilo dobro, da vsej en od nas izpade pameten v tej zadevi. Malo si mimo ustrelil s tem videom, če ga je gledalo več tisoč ljudi, ki si jih, za namen argumenta, prepričal, da ne grejo volit, se dejansko pozna na rezultatu. Ne, dejansko se ne. Če bi 10 000 ljudi prepričal, da grejo volit in to vsi isto stranko, potem bi mogoče ta stranka dobila en stolček več, ampak v končni fazi tudi to ne bi dejansko nič spremenilo. Še vedno bi bil isti mandatar, ista koalicija. Ja, ena sama oseba ne vpliva dosti, a le v primeru, da vsi ne mislijo tako. Ne, v vsakem primeru ena oseba ne vpliva nič. Vplivala bi, če bi vsi čarobno mislili enako kot ta ena oseba, ampak politak ne bi rabili volitev, ker bi vsi tako ubogali vse, kar reče. Res škoda, da imamo ljudje to šmentano individualnost. Zato ljudje, pojdite volit. Nič vas ne stane in le tako lahko za večino pravično izberemo, kdo nas predstavlja in nam veleva. Ja, gremo izbrat, kdo nam ukazuje. Ker več, kot nas izbira, bolj bo pravično, ko nam na koncu nekdo vzame pol plače. Nič vas ne stane, ker prosti čas je itak neomejen. Politična participacija je že tako nizka. Ne, ni. Sramotno visoka je bila zdaj nazadnje v resnici. Zakaj si čutil potrebo potem, da spodbuješ ljudi naj ne volijo? Ker ima moje fene rad in nočem, da za brez veze zapravljajo svoj dragoceni čas. Si mislite, da bi to eno uro vsi porabili za dobrodelnost na mesto za iti na volitve? Ali pa še boljše, za telovadi, da bi vsi bili malo bolj fit? Ker kaj bi rajši imeli, višjo volilno udeležbo ali več fit punc naokoli? Pozor, eno teh odgovorov lahko pomeni, da si gej! Večina tvojih gledalcev pa je mladih in ostati doma pomeni prepustiti volitve starejšim generacijam, ki ne odražajo pogleda celotnega prebivalstva. Sej v vsakem primeru bo na volitvah zmagala večina nad manjšino. Tako da če te moti, da ni celotno prebivalstvo zastopano, ampak da bojo nekateri svojo voljo usiljevali drugim, pol bi s celotnim procesom mogli imeti vsaj toliko težav kot jaz. Demokracija kot sistem temelji na glasu ljudstva, za katero pa je predpostavka, da ljudje volijo. Ja, ampak kaj ti daje misli, da je to dober sistem? Kaj če ljudstvo glasuje za kaj groznega? Se veš, spet? Kaj če ljudstvo dolgoročno ni sposobno sprejemati dobrih izbir in bo ta sistem dolgoročno privedel samo do praznih političnih obljub, korupcije in klientelizma? Ma ne, okej, sej to pa res ne zveni kot nekaj, kar bi se pri nas lahko kdaj zgodilo. Rada te gledam, a raje se izogibaj izdajanju političnih vsebin. V dobri veri te pozivam, da premisliš, kakšne ideje širiš. Zakaj, kaj delaš za Goloba in veš kaj, kar mi ne vemo? Se pripravlja kaj večjega za kritike? Če bojo gulagi mi, prosim piši na ZS, nujno. Volitve so praznik demokracije in naše družbe kot celote. O ja, praznik, kjer namesto hrane in pijače dobiš penzioniste in vrste. To mi deli. Moramo ceniti možnost, da lahko soodločamo o tem, kako se bo vodila naša država. Mislim, če to da enkrat na 4 leta vržeš v škatlo nek listek, ki itak ne bo nič spremenil v nekaj, kar ti ceniš, pol me skoraj malo skrbi, kako brezvezne in žalostne morajo zgledati šele tvoje ostale nedelje. Navedba, da naš glas nima vpliva na nič, je čisto zgrešena. Zakaj? Kaj če bi vsak tako razmišljal? Bi več ljudi imelo prav? Tukaj pa si ga res mimo pihnil. Ja, če ti tako rečeš, pol pa definitivno ne rabim še kakšnih argumentov, ki bi podprli tvoje trditve. Veš kaj, si me prepričal. Vsi na volitve. Ja, veš de, poglej malo Madžarsko in Poljsko. Politika je zelo pomembna in nam lahko precej pokvari življenje. Zakaj je treba gledati Madžarsko in Poljsko, kaj? Pri nas pa politiki niso še nikoli nič zajebali. Pa ne pravim, da ti politika ne more pokvariti življenja. Pravim, da s tem, da greš na volitve, tega ne boš preprečil. Pred slabimi političnimi ukrepi se ne zaščitiš s tem, da vržeš glas za nekoga, ampak pred tem, da se njihovim učinkom izogibaš. Edini folk, ki čuti neke večje spremembe ob menjavi vlade, so tisti, ki zmaga in njegovi kolegi. Tako da, če ste hoteli recimo priditi na kakšen višji položaj na RTV, zdaj je dober čas za biti politično povezani. Mislim, ja, demokracija ni dober sistem, o tem ni dvoma, je pa najboljši, ki ga zaenkrat imamo. Kako pa veš, da je najboljši?
Ne, resno, to sem že milijonkrat slišal ljudi, ko rečejo, ampak ko jih vprašaš kakšno dodatno pod vprašanje, pa kar hitro ugotoviš, da nimajo nič. Meni se zdi, da je to trenutni sistem, ki ga pač imamo. O kakšnih alternativah pa je tabu že samo namigovati očitno. Ne, seri. S plačilom 5 evrov bi šlo volit ravno toliko ljudi, kot bi jih šlo, če bi dobili 5 evrov za udeležbo. In kako točno to veš? Ker so že imeli davke na udeležbo na volitvah v preteklosti in njihov namen je bil točno to, da bi manj ljudi šlo volit, tako da neke razlike bi vseeno pričakoval. Budale pač ostanejo doma in požegnejo tiste, ki jih volijo drugi. Potem pa jamrejo kot ti, ki se kot javna osebnost ne upaš javno opredeliti za določeno opcijo. A ja, ne upam se opredeliti. Vidiš, jaz sem pa vedno mislil, da samo ne vidim dovolj razlik med strankami, ampak nekdo tako pameten kot ti, ki pa zna celo obkrožiti listek in ga vršt v škatlo, bo pa že vedel, kaj se gre. Drugače, ko sem bral te komentarje, sem kar tako malo opazil en tak vzorec. Večina ljudi nekako razume, da en sam glas ne bo zares nič spremenil, ampak vseeno nekako poskušajo racionalizirati, kako je še vedno pomembno to, da grejo na volitve, čeprav so njih kar nekako priznali, kako v resnici ni. In mislim, da je tukaj fora, da gre v resnici bolj za neko čustveno reakcijo, kot pa logično. Ker nekdo, ki bo volitve analiziral povsem matematično, bo rekel, ja, šansa, da en glas karkoli spremeni, je več ali manj zanemrljiva. To, da pa pol dodaš, ampak kaj pa, če bi vsi tako razmišljali, to pa ni več logično razmišljanje, ampak že malo sprehod v deželo čustev. Ker pač ne razmišljamo vsi enako, tako da lahko že malo nehate fantazirati, kako bi bilo, če bi. Po moje je fora, da sem ljudi tle toliko zmotil to, da je za njih demokracija že bolj religiozen pojem. Oni v demokracijo verjamejo in to podobno kot ljudje verjamejo v Jezusa ali pa v Budo. Zato jih tako jezi, da se nekdo ne strinja s tem, kako je iti na volitve pomembno, ker to je njihov glavni verski praznik. In edini dan v letu, ko se počutijo blizu temu, kar častijo. Volimo! Tako da, glejte, dragi volivci, probajte mogoče biti malo strpni tudi do nas, ki ne verjamemo v čisto enake stvari kot vi. In pa, upam, da sem vas s tem videom vsej malo pomiril, zdaj ko vidite, da nimate pojma, kaj govorite in ste bumbari. In to je to. Upam, da se v kratkem vidimo na kakšnem mojem nastopu. Datume konstantno dodajam, kot recimo 30. maj, ko bom z mojo predstavo nastopil v Ljubljani. Tako da upam, da se v kratkem vidimo kje v živo, v vsakem primeru pa lajkajte ta video in se naročite na moj kanal. In pa seveda, preizkusite Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau!